V okviru projekta krepitev paliativnih mobilnih timov bo Ministrstvo za zdravje 8 mobilnim paliativnim timom po Sloveniji predalo ključe električnih avtomobilov. V petek so ključe novega avtomobila predali tudi predstavnikom splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj. Ministrstvo za zdravje je v okviru projekta krepitev paliativnih mobilnih timov pridobilo evropska sredstva, ki so namenjena za nakup novih vozil za paliativne time. V splošni bolnišnici dr. Jožeta Potrča Ptuj so prejeli ključe električnega avtomobila Citroen EC4, s katerim bo paliativni tim obiskoval najtežje bolnike na njihovem domu. S tem jim bodo zmanjšali obremenjevanje z dodatnimi in marsikdaj nepotrebnimi prevozi v bolnišnico. Na takšen način na terenu jim bodo lajšali težave, s katerimi se težko bolni ljudje soočajo ob iztekanju življenj. Paliativni timi bodo v lastnem okolju na bolnikovem domu pomagali ohraniti človeško dostojanstvo do zadnjega dne življenja, prav tako pa bodo svojcem stali ob strani tudi po izgubi bližnjih.